Jo, pozdravljeni vsi v novem videu, z vami sem Niko Plejs in tukaj vam predstavljam novo epizodo LSPDF Ermoda s slovenskimi vozili in slovenskimi uniformami. Danes premierno predstavljam tudi novo uniformo za šerifa, tole je svetloplava uniforma, meni se zdi zelo v redu narejena, zelo realistična in tule vam bom predstavil tudi tri različice tega, pač te obleke. Tule je različica, se pravi, z odsevni jopičem, meni je ful lepo in potem seveda tele nove, se pravi, prometne uniforme, kjer je v celoti rumena jakna. Tako, sedaj vam tudi predstavil vozilo, to je Volkswagen Transporter, model je bistvo po nemškem policijskem vozilo, ampak preslikavo sem naredil jaz, se pravi, tem, pač to je modra preslikava, kot vidimo na slovenskih cestah, katera je bolj uporabljena za mesta in pa za pač spostavljanje reda in mira znotraj mest, vasi, kakor znotraj Slovenije. In ja, upam, da boste uživali v novem videu in čakajo nas zanimive stvari, imamo umor, imamo streljanje, se pravi tudi rob bankomata in ja, to je to, upam, da boste uživali v videu, se vidimo, čao! Tako, pa smo pripravljeni na patruljo, ampak preden gremo na patruljo, bi vam rad povedal nekaj par informacij, nekaj par stvari, tudi nekaj o sebi. In sicer nikoli nisem povedal nekaj o sebi, da je, tako da mislim, da je zdaj pravi trenutek. Preden se kaj večjega zgodi, kakorkoli. Jaz sem star 24 let, prihajam z Murske Sobote, sem Niko in vse to delam, ker me pač veseli. V prostem času se malo ukvarjam in igram z Photoshopom. In zgodovina tega, kratka, mala zgodovina je, da sem enega dne smo igrali multiplayer, pa sem smislil, zakaj ne bi enkrat probal narediti svoje vozila. Pa da mi je kolega rekel, pa naredili policijo to. Narediš bel avto, pa tri črte daš gor, pa to je to. In je res bilo tako, jaz sem vzel enega Turana, naredil modro, pa dve rumeni črti in je v tistem trenutku izgledalo to fantastično. In tako sem jaz to malo pol pustil, pa spet malo nadaljeval, ampak nisem vzel resno. In na kar mi je enkrat spet ta kolega moj Squarks mi je rekel, zakaj ne bi ti to enkrat relizal tudi ostali, mogoče bi pa kdo tudi to želel s tabo igrati ali pa kar kaj podobnega in ok, ajde, sem rekel, v redu, naj bo. Pa sem jaz to naložil na GTA mods in bil kar velik nabav, tisti en Škoda Octavia ima sedaj že 380, blizu 400 prenosov, tako da upam, da vam deluje. Mogoče ne vsem, ampak vsaj nekaterim naj upam, no, da deluje. Tako da ja, če vam je všeč to, kar delam, lajkajte, komentirajte, napišite, da vam je všeč in jaz bom vedel, da bom nadaljeval. Pa sprejel bom pa tudi kakšno negativno kritiko, veseljem bom sprejel, ker bom vedel, da se vsekakor vsaka stvar se vsem ne dopade in je to nemogoče. In vem, da tudi mogoče intro in pa to je ni mogoče komu všeč, ampak meni se je zdelo všeč in meni je pomembno, da je meni všeč. Verjamem pa se, da se bodo se tudi vidi to navadili, a ne? Yeah, pač tak je. Tako, to je to, zdaj pa gremo mi na patruljo, ne? Kaj bomo danes počeli, ne vem, ampak ajde. ATM robbery, ok. Lona tukaj, mega 901, javno se je na dožnost, imamo rob bančnega automata. Zdaj ne vem, če naj grem z sirenami, ajde, naj bo. Gremo sirena. Da vidimo, kaj se dogaja to. Nahajamo se na Abbey Milton. Kaj je to? Abbey Milton. Aha. Lona tukaj mega 901. Vidimo strunjaca, kateri teče, verjetno je on ropar. Zdaj bo šel v avto. Glej. Ne, majstore, hej, halo. Easy, čakaj.
Streljanje. Slišim strele. Hitro, prosim za ukrepitve, Tako je v tem trenutku, wow, shit. Sam mi cel avto mi postrelil v avto. Zame išče. Ajde, daj teba vi. Wow, zdaj me dobil, ej. Wow, kako to svet je, to je tista ena grba od njega. Kje je? So, oni so pa ful, kje je, zdaj tu nekje je. Mrtev je. Okej, Lono tukaj Megas 901, Umsunenec je padel. Kjer je to pisto moj? To je prava nezgoda, no. Takole. Je samo da... Kak jih lahko spustim? On je šel. Evo, tale je tudi šel. Ali pa še njega? Hold up, stel dep, daj, idi domov, okej, dovolj je. Evo, to ti ne bo šel. Okej, se bomo očistili. Sicer to zdaj tako samo ne gre. Max health, max armor. To niste videli. Bum. Z njim pa bomo... Pogledali, cali bomo... Aha, tule lahko. Srž do body. Čakaj. Bomo ga preiskali, če imel karkolic na sebi. Verjetno ima denar, ne? Kaj smo našli? Flashlight, Playboy magazine. Playboy ima. Screwdriver, a pocket camera. Daniel Rockford. Ja, zdaj je že umrl tale drag. Daniel. Daniel Rockford. Kaj še lahko? Request Connor. Vrniško noto spredam, ne? Se pravi, Lona, tukaj Mega 901, prosim za mrliško enoto. Kaj je, prijatelj? Ti boš tu not, kam bi ti še na koze? Vse je spotrlo. Pi. Ajde, vidimo to, prahajte lepo. Dying is easy, it's a living that's difficult, ja. True that. Looks like, ja. Jaz sem ga zrihtal. Gospod, tu, dajte peti stranote. No. Zdaj pa moram iti nazaj na... k bančnemu automatu. Magomatu, no. Kaj ga je rukno, gled. Moje tudi zbit. Kaj pa je te moj auto zbit? Ok. Vse se zvenile. Evo, ok, gremo mi tja na začetek. Da vidim, če lahko kaj tu. Press T to check, ok, to bomo nekaj preverili. The cover is open, but seems completely functional. Ok, povsem je v redu, nič narobe. Ok. Luna tukaj Mega 901. Rob bančnega automata je bila zaključena, nažalost je, ali ne vem, kaj se to pove, osumljenec je umrl na kraju nesreče zaradi strelov in mi se vračamo na patruljo. Sedaj smo na Peaceful Street, Philvox Hill. Ja. Spet rdeče, jaz imam vedno srečo s totimi rdečimi, ne vem, kaj je to. Vedno imam srečo s tetimi rdečimi. Homicide. O, to pa umor. To je pa lepa zadeva. To lepo vem, da nam ni treba tako iti. Mislim, saj ni nujno tako, nujno hitro. Ehm.
čakati tam od tebe. Če ste se spraševali, zakaj nima ostalih avtov, recimo Mercedesov, imel sem tega, noter, verjetno sem imel 80% avtov vseh ostalih, zmodiranih, kako bi rekel, Mercedesov, BMW-ov, Cadillacov, pa vse živo, Renaultov, Volkswagenov, ampak čim več je modo, slabše dela GTA, to je dejstvo. Manj pinga imaš, oziroma več pinga imaš, manj FPS imaš in pol je to vse skup pol takno. Pa imam nov računalnik, kjerega sem sestavil v bistvu lani septembra. Ja, evo ena ideja, če želite, da vam posnemam moj setup, mi napišite v komentar. Ja, evo, to ne bi bilo slabo. Ja? Torej dela YouTuberje, lahko jaz tudi naredim. Bom probal, no. Pa, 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 pa. Ajde, daj gremo mi to malo hiteje. Vseeno je to nekdo kraj zločina bil. Gremo mi to malo hiteje. Tu, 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 tu. Kje je to tam gor? Še 30 mil. To bi si tudi spremenil, če bi lahko to v kilometri pisalo, ampak ne vem kje. Nisem še tako daleč. Skozi, vedno se zapomnite, skozi križiš počasi. Počasi, pazi. Tukaj bomo šli gor, ne? Officer has arrived. Yeah. Dobar večer. Kaj imamo tukaj? Time of death, čas smrti je 3 ure nazaj. Razlog smrti pa je bil strel v glavo. Še kaj drugega? Ja, našel sem njeno osebno izkazico. Angelina Hawkins. 21. november 1971. Ok. Jo, šta? Nema ništa? Ok. Bomo vprašali tega oficira. Do večer. Mislim, da imamo tega, on je bil njegov... Kaj je bila? Punca? Kaj je to punca, ne? Ima krilo. Ja. Tale je bil njen cimer. Ali pa vsaj sostanoval s kakorkoli. Aha. Žrtva je bila našla najdena 10 minut nazaj. To je vse, kar ve. Unknown number. Aha, se pravi, dobila je grozilne SMS poročila, preden je umrla. In foto... Aja. Pač telefon je bil poslan na forenzični laboratorij. In rezultati bodo prišli kmalo. Ok, bomo še vprašali tega policista. Večer. Večer. Imaš kaj za me? Ja, tu je bila pištola poleg žrtve, ampak je bila serijska številka poškrabana dol, tako da ni sledljivo. Ampak sem tudi dal v forenzični laboratorij, da bomo mogoče našli prstne odtise. Ok, mogoče bodo po tega našli. Evo, tule nam piše že. Joseph Clark. Oseba je iskana strani policije. Ok, glej. Zgleda, da imamo neki naslov, kateri bi bil lahko osumljenec. Bomo mi šli to iskat. A, moram iti dol. Zdaj ne vem, če naj grem z lučkami ali brez. Grem do tja z lučkami, ura je 9:30, smo na Del Perro Belvedere, lona tukaj mega 901 grem. Morebitnemu edinemu za zaenkrat osumljencu, kateri bi lahko storil tale umor. Bodite prosim pripravljeni, ker... Kako bi se skoraj zaletel. Ker bo mogoče rabil ukrepitve, tam na tem mestu.
Izgledali smo na Havoc Avenue. Eh, gremo malo po travice, pa malo tak. Sve po to sve vrije. Aha. Gremo tule nazaj. Pa tule, ne? Tule bi nekje moral biti ta maestro. Kam zdaj to treba iti? Approach the door. Kje so vrata? Aha, tam. Aha, tu ne moram goriti. Tole moram imeti pripravljeno, ne? Ok. Policija, prosim, pridite ven. Aretirani ste zaradi umora. Odložite orožje. Odložite orožje takoj. Uležite se na tla, če tu se boste lahko uležili. Lahko. Aretirani ste zaradi umora. In pobega z kraja zločina. Vsaka izrečena beseda bo uporabljena proti vam. Lahko pa ostanete tiho. Evo, ok. Gremo hitro s tem stanem, da ne bo kdo prišel. Release the pet. Hold up. Kaj počneš? I choose not to answer. Kam si bila namenjala? I'm going to grocery store. Prosim, da se obrneš, kaj ti bom te preiskal. Pocket camera packing tape. Ona pa je Joseph Clark, ja, tako kot smo prej rekli. Consulated. Ima dovoljenje za orožje. Centrala, prosim, preveri mi. Joseph Clark, rojena 5. februarja 1992. Aha. Voznička je pretekla in tale osumljenka je iskana strani policije. Naredila bova test drog. Tole bo vse šlo za aretacijo. Evo, marihuana in pa metamorfin. Ok. Lona tukaj Mega 901, prosim za transport osumljenca na Las Lagunas, Belvedere, Burton, Metro Los Santos. Sem z osumljenko, prosim za hiter transport. Malo za malo slabe luči. Ne. Ampak tale voz je pa ful lep, ne. Ampak imam problem, da ne dela prav pač nagibanje vozila. Ko se pelješ levo, se avto nagne v levo. Vsega AI, pač računalnika lahko vozi, ampak če bom ga pa jaz, pa je malo čudno. Ja, upam, da boste vi to uredili, ne. Tako, mi pa gremo naprej. Vidim, da imam še eno smernico na zemljevido. Bomo še pogledali, kaj je to. Kaj se dogaja tam? Da vidimo, kaj je tule. Mother of God. Mother of God, je. Da vidimo, kaj je tule. Mogoče še kakšen osumljenec. Sicer dvomim, da bi še kakšen bil. Ker je ta Joseph Clark imela prstne otise na tisti pištoli, s katero je bila ubita žrtev. Ne vem več njeno ime. Kaj pa vem. Vse bi se dalo pogledati samo. Bomo videli, kaj bomo tu našli sedaj. Lona tukaj Mega 901 smo na West Mirror Belvedere. Gremo proti, ne vem kam gremo, ampak zemljevid mi kaže, da moramo iti v to smer. Mogoče je še tukaj kaj. Zdaj res ne vem, kaj je tukaj.
Daj, svat vse, kar hočeš, vse pokličemo. Ne, dobro je biti. Ne. Shit. Boom. Tudi to se lahko zgodi, ne? Oh, yeah. We died. Prvič sem umrl, je. Oopsie. Kaj je Franklin, ha? 5000 on je šlo dol. Nič. Zdaj ne vem, kaj so bili tile fante tam, ampak... Ja. Sicer bi mi lahko šli nazaj tja. Bomo šli nazaj tja. Ajde, gremo nazaj tja. Evo ga, mi smo nazaj tle. Gremo, jaz sem se prepričal, da bomo šel in jih zdaj zrihtam. To je bodo ne vidim. Wow! Zdaj pa dajte. Vse ko je malo. Evo, zva sta že tule. Že jih je dosti gre. Kje so vse? Tule, glej ga. Zdaj pa na miru tri. Še so trije, tam dol so trije. Že so naši policisti že tudi. Kako so mene oni ubili? Neverjetno, kje je še tale? Kje? Tule je. Ženska spištola, glej. Vzemamo orožje. Glej ti policiste. Ok, easy, fantje, easy. Vse je ok. Smo jih. Kako vi? Koliko so lepi, gledajte. Zdaj imamo vsaj pogled malo na... Pa tam, gledaj, kaj jih je. Ona dva se poljubljata. Kaj zdaj vi? Ha? Face to face, ha? To je to. Lona tukaj mega 901. Jaz sem se vrnil z rehabilitacije v hitrem postopku in smo uspešno vse ubili. Ja. Kaj zdaj bomo delati to pri njem? Zdaj bomo mi to malo prekinili. Takole in poklicali koronera za vse te. Kako se gledujejo, gledajte pa. Zdaj bi rabo kar dva kamera, oziroma vrliško službo. Pa tule prek je eden, dva. Kar po vrsti gre ta. Ok. To je bila zdaj redna akcija. Dobro, mislim, da je to. To je bila današnja epizoda. Bila je zanimiva, vsaj meni je bila zanimiva. Če vam je bila zanimiva in všeč, pustite like, komentar. In tako bo prišla nova epizoda. Yes? Yes. In tele uniforme so zdaj že v uporabi. Upam, no. Jaz sem to posnel še v tem času, ko čaka na admin approva zadevo. In tako da, ja. Hvala vsem za ogled. Se vidimo v naslednji epizodi. Če želite, da kajkoli drugo posnemam, napišite. Fortnite sem v bistvu še malo začetnik, tako da še malo mi še rabim, da bom to posnemal, ampak ja. See ya! Čau!